Prav lepo pozdravljeni v oddaji Knapovske zgodbe. Kar nekaj smo jih že posneli, nocoj bomo še eno, tri goste bomo imeli v prvem delu, je z nami verjetno eden najbolj prepoznavnih zasavskih, pa tudi slovenskih glasbenikov, Vlado Poredoš. Vlado, živjo. Živjo, pozdrav tebi in pa vsem vašim gledalcem. Mogoče se kdo vpraša, zakaj smo tebe povabili v te to oddajo Knapovske zgodbe, nisi knap, nisi povezan družinsko s Knapošno, ampak še kako si povezan že s to uvodno špico, ki je tvoja na nek način, tvoja pesem, ki si nam je tudi dovolil, da jo uporabimo za začetno špico, torej Adijo Knapi. Kako si se ti srečal s Knapošno? Moram tudi malo popraviti. Mene so sprejeli, sem imel upravo tudi skok čez kožo, tako na eni posebni prireditvi. Tako da si knap. Ja, so me vzeli med svoje, na kar sem seveda zelo ponosen. Pa mojih sicer ne, ampak po ženini strani so pa več ali manj, kar je moških bilo, je vse bilo pri rudniku zaposlenih, tako da vse po te plati imam. Res pa je, da Knapošno nisi prav dobro poznal, dokler nisi prišel v naše zasavske konce. Tako. Kaj je bil ta prehod? Kakšen je bil ta prehod iz nekega drugega področja Slovenije potem v to zasavje? No, jaz prihajam iz Beltince, iz Prekmurja, čisto razninski del, bolj se poljedelsko. Tako da v Knapih, recimo, kar smo se v šoli učili, nekje smo imeli ene predstave, da pač hodijo delati bolj težko pod zemljo in kakšnih drugih stvari niti ni razen par to, da so bolj uporni. Kar sem seveda kasneje spoznal, zakaj je to do teh stvari prišel. No in kakšnih nismo imeli posebnih informacij v njih. No in pol, ko sem se pa recimo preselil sem, leta 82 sem se zastalno preselil v Zagorje, sem začel spoznavati te ljudi. In sem pol tistega trdega, robatega, pa kmete sem opazil, da so to vseeno zelo, zelo čustvene duše. Res, da malo izrazijo svojo naravo malo najprej bolj grob, pa tako način. Ampak zatem se pa le videli tiste duše človeške, ki so mi pa res prerasle k srcu. Sploh pa to, ker sem imel pa čist sem poseben jezik, oziroma tudi navade. Sem imel čist, mislim, popolnoma kontra od tistih, ki sem jih iz Prekmurja prinesel. Tako da tudi sem opazil tudi recimo razlike med njimi, pa med mojimi ljudmi v Prekmurju, so dosti bolj eksplozivni, kakor je moj tast rekel, da so bolj nakratko nasajeni. No in najbolj, kar sem me pa res fasciniral, je pa ta njihov humor, obešenjaški. Ta se mi je pa tako lezel pod kožo, da enostavno, zdaj, ko prijem domov, recimo v Prekmurje, včasih ne zastopijo. Sem kakšno po Knapovsko zadevo povedal, kako je tlele, sem mislil, dobro, se bojo smejali, pa ni bilo tako, niso razumeli. Tako da, pol pa, ko sem po svetu hodil in ko sem spoznal tudi te Knape iz drugih področji, sem tudi sve me zelo zanimal, kako so ti ljudje, vsak je rekel, posebno sorta ljudi, no in to opažam, da je res. Namreč, oni so se dobesedno vsak dan soočali z smrtjo, mislim, tam nikoli nisi vedel, kako bo, in dobesedno ta strah, predtem so glih filtrira skozi ta obešenjaški humor, ki je res čist poseben, pa čist za sebe, ne poznam nekaj tanskega jezika. Mogoče kakšen primer? Mislim, en primer nerazumevanja knapovskega humorja je bil dobesedno povezan s politiko, sicer jaz bih, ampak hočem to povedati, kako je nerazumevanje ostale Slovenije napram knapovskega humorja oziroma tega, kako mi dojemamo te stvari tlero v zasavi. Primer je bil enega državnega uradnika pred leti, ki je rekel, kaj penzionisti drugega čakajo, kakor na Matildo in tako naprej. In je mogel iz položaja, zaradi tega, ker edino tles v zasavju se nismo smejali,
ta isti funkcionar je bil doma iz Zasavja. Ne, in je pač tako čisto na tur povedal, ker tlele v Zasavju niti niso registrirali, zmer se, se ljudje ob tem nasmehnili. Ne? Mm-hmm. Ne, to, ja, ne. To je dejal gospod Štros. Ne? Ja, meni se zdi, no, ne vem, mm-hmm. kot en je bil. Ne? V stalo Slovenijo, oziroma so se tele penzionistične organizacije dvignile, da nam smrt želi in tako naprej, mislim, to tisto ne razumijo. In tlele mm-hmm. točen eklatantni primer tega, kako ne razumejo recimo tega humorja. Ne? No, pa še nekaj nisi ti razumel, kakšno lepo dekle je prišlo mimo. Ne? Tud, mogoče ne, lahko auto, kdo utiša. Avto je šlo. Jaz sem enkrat čist na začetku, sem še nekaj v Trbovlje, hodil smo še urejevati nekaj tam. Niti avtomobila to nismo imela. Se še z avtobus in sem tam na avtobus čakal, pa sta dva tam stala in sta gledala tist lep avto in sta take zdravo govorili, da se skaj gledal. Sem mislil, pa kako take v lepi stvari, tukaj enih grdih posorovih besed zdravo, ne. Ampak potem to vidim, da tudi s časoma pride pod kožo, oziroma jaz jih jemljam pol kot kakšna mašila, ne, na hiter pol, pam, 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 ne, se vemo, kakšne besede uporabljam, nikdih sem na televizijo, no in tako da se to mi ne čist. Tebi so zlezli pod kožo? Ja, popolnoma, popolnoma. In se tudi zbiral, recimo sem hodil, ko so šihtov hodil, sem tudi večkrat prišel, recimo tam, sploh pred džami, ne, ko še džamija bila. Večkrat sem prišel v trgovino, ali kaj tazga, potem sem pa še kje šel tam malo s kakim kolegom spit, pa sem na všesa vlekel, ko so prišli šihta in so se pogovarjali o šihtu, o tem, o onem, kaj je kdo naredil, kdo ni naredil, kaj bo še delal, ampak zraven je bilo še ogromno besed takih, ki sem res včasih kar krepil od smeha, potem sem me pa gledal, ko pa je temu. In veliko tega si uporabil tudi v svojih pesmih, ki si jih napisal, ki si jih upesnil, skupino Orlek, nekaj pa tudi sam. Ja, namreč tlele zdaj, zakaj sem to šel delati? Namreč vemo zdaj, rudarstvo izginja iz naših dolin in moram povedati to, da je besednjak, oziroma vse konca teh novih patavšnih besed, je prihajali iz rudnika. Ne? In kaj se zdaj dogaja? Dogaja se to, da tega ni, ne? Zdaj ljudje hodijo če dalje več delati v Ljubljano in so dobesedno po cel dan tam. Ne? In prihajajo lepo nazaj in tam seveda poslušajo ljubljanščino, ne? Če smo že na tem, cel dan, ne? Pa prije domov, pa prvič pove kakšno takšno besedo, začetka se še smejejo, pa ko bo zdaj kaj ljubljan zgovoril, pa tako naprej. Ne? Mislim, tukaj se ne gremo za nekaj kakšen nacionalizem, kaj tako bogvar, ne. Ampak gre se mi zaradi ohranitev jezika. Ne? Zato smo tudi šli tole šlemungo, ki smo pol izdali v utvoritvi muzeja. Nalož, da so še tudi zvokovno, da se sliši, kako je ta glas, oziroma kako ta jezik funkcionira. Ne? In to počasi izginja. Ne? Tako da recimo jaz Litijo poznam še tam iz 70-ih let, imam predvsej sošolcev še iz srednje šole, so čisto drugače govorili kot zdaj. Ne? Zdaj tisto lepo počasi, nekaj Litija zdaj že eno spalno naselje Ljubljane. Pa tudi tam je bila knapošna nekoč. Ja, tudi, ne? Seveda. Ne? No in je še čist jezik čist drugače. Ne? No, zdaj je bolj cool, ja, ja. Ful, ja, ne? Ja. Tega takrat pri knapih ja, ni bilo. Ne? Bilo kaj... No in to se mi zdi zelo pomembno, da obstane vse, če ne drugi, vse za namcem, da bo slišal, ker bo prej sledi jezik je živ, ne? To se bo spremenil, da bo vse nekaj ostalo, da bo slišal, kako je nekdaj se govorilo v teh koncih. Ne? In kako se še tudi pesem zazveni. Ne? Tako je, točno in, to. Tebi so zlezli pod kožo, ampak jaz mislim, da si tudi ti knapom zlezel pod kožo, svoje skupine. Ja, se pravim, če upazili so, da je res to od srca bilo delano z nobenim, s kakšnim preračunljivostjo, da sem pa kje prav. Ker sem je, škoda sem je zdaj, sem videl, da se ljudje glih ne ukvarjajo s tem. Plehmuske so igrali v ostalih kakšnih ansamblov, recimo, da bi to tradicijalno kakšen drugačen način, pa ni bilo, ne, takrat. In takrat smo začeli bolj za hece skup in ta hece pol rato zelo resen. No in ta skladba, ki jo mi uporabljamo za uvod, pa tudi potem po najenem pogovoru mi bojo gledalci lahko slišali, Adijo knapi, je skoraj da, ne skoraj da, je preroška, na nek način res je Adijo knapi in je to tudi v tvojem srcu najboljša pesem Orlekov? Hvala pa vem.
Jaz imam vse pesmi svoj rad, ne, kar sem naredil. Ne. Vsak je izraz nekšnega momenta, nekega. Ne. In tole pa še sploh zaradi tega, ker jaz sem tega naslov, Adijo knapi, sem vzel iz članka druge številke Zasavca, nekde, ki je izhajal. In je tam Roman Rozina, ki se glih začelo o tem, da se pač bojo rudniki zaprli, je prav naslov napisal Adijo knapi. In ti se mi je tako vtisnil spomin, seveda, ko sem pol članek pripravil, pa sem pa kje, ne. In ti ni vseeno, namreč, to je takšen, tle ni samo tis, da se ti eksistenca ruši, recimo, ne. Tle je še kaj več. Ne? Način življenja. Način življenja je bilo, to so generacije, rode in rode, ampak to ni bilo tisto navadno delo, to je bilo težaško, to je bilo ljudih vse umiralo notri v rudnikih, to nikoli nisi vedel, kaj se bo naredilo. Ne? Bolj smo šli nazaj, več je teh nesreč bilo zaradi tega, ker tudi varnost pa vse te je čist drugačna. Ne? Ne? Tehnologija pa vseeno šla naprej. Ne? No, ampak pa tista solidarnost knapovska med sabo, ne? Brez komerata nikamor. Ne? To je osnovno pravilo bilo pri knapih. Ne? No in to te je pol, me je pretresel tako, da sem res tisto naredil, pa vem, da smo se spomnili, smo ga prvič igrali tukaj v Zagorju, v eni proslavi tam na trgu, je bilo po tistem, ko smo nehali, tistih par sekund je bila res grobna tišina. Ne? In smo videli, kaj te je bilo že kar strah, ne? Ja, ne, sem rekel, kaj bo, ne? In se pa koronsko sem pa kaj, no, pa so pa tam dva penzionista knapa srečal v solzih, pop, to smo prav odlično naredili, no, fajn. To se shodil, drugega pa ne. In tudi potem si še marsikatero pesem napisal prav tud, na to temo. Ne? Tako, ne, mislim, moramo ohranjati to dediščino, ker je res impozantna. Ne, mislim, redko to ima kakšna regija, nekaj taga res specifičnega, kot je to. Ne, mislim, grable pa uspa, pa vile, pa to imajo do besedno vsi od Prekmure dol do Primorske. Ne. Imajo vsi to, ne? Krampa, Širakla, tako, ja, tako naprej, no, pa že ne, ne? No, je, to je pa druga stvar, ne? Je pa toliko specifično to področje rudarsko, da ima čist neke take stvari, ki jih res drugi nimajo in to je tist, kar mi lahko ponudimo kot, prav, tudi naprej, kot turistične namene, da to v naših dunim pokažemo, kaj imajo. No, in kar nekaj vas je takih, ki ste čutili, da je treba ohraniti rudarsko dediščino, omenimo Tineta Lenarčiča, ne? Tudi sam si ga prebiral, tako. Ali pa Vlada Garantinija, ne? Tudi, nagove, tudi. Hecne, tako. Pesmi. Ne? No, sej, glih zdaj naslednji album, ki ga izdajamo, velma, smo se sposodili pri njemu, naslov pesmi Frpruh. Ne, tako da, teta je dobra, ne? Ja, odlična. Ne, tako da, kako knap prihaja domov. Tako da, hvala Bogu, da je nekaj takih. Ne. No, mogoče pozno, pa vendarle se je začela tudi ohranjati tudi sicer ta rudarska podoba z različnimi muzeji. Pravim, mogoče pozno, ampak se je začelo. Tako ni pol prepozno, ne, tako, če sem tem, ja. In zdaj si tudi ti knap si prej omenil s veseljem, ponosno. Ja. So me sprejeli tam na obletnici tistega gladovnega štrajka, ker se je razpet spet posebna preditev bila in sem skočil čez kožo, ne, in so me med sabo sprejeli. Očitno si pognal korenine v Zasavju zdaj na novo, ne. A bi se še preselil nazaj svoje Prekmurje? Bolj težko, če čisto po pravici povem. Rad grem kaj gor, imam še kar, tu brat živi gor in jaz imam kar veliko žlahte, ne. Veliko žlahte imam tam, in po mameni strani, in po očetovi, ampak tako, da bi zastalno, sem se že preveč usidril tle enoto, ne. Vse grem rad gor, ne, ampak po treh dneh mi pa že malo tisti, nobenih puklov ni tam, ne. Že malo pukle malo pogrešam bolj. Kljub temu, da si že kar precej let v Zagorju, pa še vse jim vemo, od kje prihajaš. Tudi ti si ohranil svoj jezik, ne? Ja, seveda. To prekmurski gučet je to, ne moreš. Ne moreš, čeprav, če bi zdaj le čisto pogučal po svoje, se te ne bi razumeli, kaj? Pa, če počas govoriš, še nekaj od zastopijo, ne? Sej, moje recimo vsi, Marjana, ne, žena, zelo lepo razume, pridemo gor v Prekmurje. Sinovi tudi, tako da ni problem, ne?
Ampak, če pa na hitro se pogovarjamo, sem pa kaj tisti, pa že pojmo, je že malo ne zastopiš lih se. Ne? No in je pa tako, ne? Zdaj nekih prekmorcev je tudi tlele v Zasavju, ne? In ko se srečamo, mi takoj prešaltamo na svoj jezik. Ne? Tako da, zato, ker recimo tudi Miki, Ber, ne? Slikar, ki je tlele, to, če se mi dva srečava, takoj prešaltam na prekmorščino, ker prvič ohranjaš jezik, ne? Pol se pogovarjati med Aj, sabo. Se tudi. Spomniš odrošnja. Ja, se to je to, ja. Je lepo, da to ohraniš. Si šel kdaj v jamo? Bil, večkrat. In bil sem v vseh treh jamih. Ja, zdaj tako, če po knapovsku povem, ne? Ja. Je rekel, da bi šel delati, če bi okno naredil, ne? ja, bil sem v vseh treh jamih, tlele v Zagorju, in v Trbovljih in v Hrastniku, tako da poznam, kako je dol v jami. Parkrat smo šli. Krampov pa nisi, pa Hercov, a? Ne, to sem pa trentljena, tam smo enkrat prosili, naj malo to pove, kako to gre in nizel se v veter, oziroma po televiziji. Glede na to, da se bova Mida kmalo poslovila, misliš, da nam bo uspelo ohraniti to vsaj nekaj delčka te rudarske tradicije, ne 10, 20 let, 100 let naprej? Ja, jaz sem optimist, ne? Ker vsaka generacija nekaj ljudi se zmeraj najde, ki te korenine recimo ohranja, pa prenaša na zanamce. Ne? Tako da, jaz sem tudi recimo prej sodeloval precej z pokojnim Nandetom Razborškom, kar je tudi rekel, enkrat mi v pogovoru, da pač držite tole, kar imamo, je rekel. To je naša identiteta, to je naša, dobesedno, kako reče, osebna izkaznica. Pa točno veš, kdo si in kaj si. Ne? Tako da, tudi zdaj prenašam naprej, jaz sem se tudi licenco dobil za lokalnega turističnega vodiča, ker imam kamerata Knapa, Romana, ne? On je tudi. Preko tega se da tudi ohraniti in sporočati. Ne? S tem, da pa sem tudi videl, da je velik interes pri osnovni šoli, kar je zelo pomembno, da jih vodi v muzej, pa pove to, ne, in pa še otrocke, pa jupro nas, starata je pa tudi bil pri knapih, ne. Po pa prav, je pa kaj jezen pa kovne doma, ko ne vem kaj. Ja. Ogledali si bomo ta spot, adio, knapi, sneman je bil tudi v Zagorju, v Vaškavi. Ja, sneman. Kako sem vas spominja na to snemanje? To je že kar daleč. Ja, zelo daleč nazaj je. Ja, mislim, je par stvari je takih, ki smo z režiserjem, ne, Zlatko Benkom, mislili, da bo zelo naredno. Namreč je tudi par takih scen, ki se tuširajo tam. Ne. In je, pa če bil je zelo v dilemi, kako ga bo izprejela, če bo je dovolil celo, ne, snema to. Ne, da ga nam je nagnal, pa seveda, precej delikatne zadeve. Ne. Ampak, se fanti, ti kar snem, je rekel. No. Tako da smo prav... Prav najprej za prepadem bili, ne? Sem rekel, ali ga bo trajbol, ali nojo. No in potem se tako lepo izteklo in tudi lepo smo me sprejeli. Jaz se še spomnim enkrat, glih za, malo pred novim letom smo to izdali, so na mesto srečno, na vem katero leto so napisali, adio knapi, z lučmi so naredili. Na novo, ti smo je pa res ganili. To pa je, ne? Ti smo je pa ganili. In to stane in človek ja, bi se oznaučil. Točno to, res. Tudi tebi pa... se malce pozil, ne? Ja, ko sem na to spomnil, res, mislim, to so mi srce vzrasli še in še. Ne? Lado, hvala ti za to, da ohranjaš našo, svojo tako. Rudarsko dediščino, pa še upam tudi v naslednjih letih, ja. Da bo še kaj zraslo v tvojih mislih. Bo si. Bo. Pa prišlo ven. Tudi. Hvala ti za obisk v studio, zdaj pa prav, da poslušamo tako. V celoti to. Hvala za povabilo. Čudovito pesem, ja. Ne?
je še ostalo in kler se bo zapal. Zanim ostal bo spomenik na trgu in ob njem zarustan hund. Dom Frca ne bo vozila kolma na štacijon. Ampak bo otrujena krasila nov azen. Sem hram pol bo zamrla in kamerati se bojo rešli. Nekam kot muzej se bo zadigal, v štil bo pljuvan herz. Doclej bo štrajke delal in do fardin steklev. Doclej bo fano nosil, ko kakajer bo mrl. Vaša vole vahtar hodil skozi gezinke, bo vleko prepih. Nihče ne bo več hunto rajda in nihče po hofu tlev. Pesem krampov bo zamrla in kamerati se bojo rešli. In ko se zadnji zajbrz bo na pritop znajdo, z njim omar bo še spomin. Thank you.
Adijo, knape. Po tej čudoviti pesmi, po čudovitem spotu, lahko v studiu pozdravim dva nova gosta, tudi moja prijatelja, tako kot je moj prijatelj Vlado Poredoš. V studiu sta Miran Kokole. Miran, živjo. Srečno. Srečno. In z nami v studiu je tudi naš sodelavec, sodelavec ETV, Roman Perklič. Živjo, Igor. Srečno, Igor. In srečno vsem poslušalkam in poslušalcem ETV-ja. Miran, se še pogosto pozdravljamo, srečno. Zdaj jaz to besedo rad uporabljam. Ja, mislim, da se ta beseda čez dalje meni uporablja. Starih knapoj čez dalje meni, knapoš nas se zapira in... Ja, takole, kar se še srečamo tist, ko smo delali, skupaj se še pozdravimo srečno. Ne. Nam še nekaj pomena, ne, ta beseda. Uh-huh. Roman? No, jaz pozdrav srečno slišim večkrat na teh naših televizijskih oddajah. Pred lahko noč voditeljica največkrat reče, pa srečno. Uh-huh. No, ta srečno bi jaz razširil, kaj to pomeni. Črka S pomeni srčnost, črka R pomeni resničnost, E pomeni enotnost, N pomeni načelnost, O pomeni odločnost in to je to. In to z eno kratko besedo opiše rudarja, knapa. Tako, ne? Ja. Miran, vrnili se bomo malce v otroštvo. Ti si živel v knapovski družini. Oče je bil knap, ne? Ja, moj oče je cel življenje delal, ja. Tako da je bilo veliko pogovorov od doma? Ja, no, rečemo, kar je teh stvari, kar se knapoš ne tiče, nikoli govora. Moram, ker je pač zahteven, težk, pa tako naprej, ampak nikoli ni benih anekdot ali pa teh stvari povedal. Mar biti včasih, če kje spil takole ali pa po kakih kolinih, da se malo pohecal, dač pa on nikoli o tem govoril. Kaj pa je delal v jami? Ja, on je delal tla na čel, mislim, tla na odkopi, pa tudi raznih, enkrat tla, enkrat sem in samo, tako sem rekel, delal je do penziona, šel pol s temi leti v penzion, kakor sem šel jaz. So bili njegovi predniki tudi, rudari? Njegov brat je delal, drugače pa nije, dač pa so bili. Njegov so delali na kmetih, bil je z kmečke družine, na Dolgom Brdu in pač prej ni bilo. Ne. Pol po drugi svetovni vojni je bila pa edina zaposlitev. So glavno so vsi prudnik delali, ne, prdjerk. Je bilo tudi takrat, ko je oče delal, pa njegov brat v rudniku, tako, da nista bila na isti zmeni? Ja, to se naspomnim. Ampak v glavnem ponavati je bilo tako, da je rekel, žlahta ni smela skup delati. Brata ne skup, oče, sin, kar se je tudi dogajalo, da so delali. Jaz vem, zakaj, ampak... Ja, niso. Zakaj ne? Ja, glih zaradi tega, da bi pol, ne vem, kakšne privilegije pa tako bile, pa zaradi nesreč. V glavnem bolje je bilo, da je vsak delal. Ali na drugem pasu, ali pa na drugi številki. Uh-huh. In ko si se ti odločil, da boš zapustil Siporex, kjer si bil kar nekaj let, da greš med knape, sta se kje doma o tem pogovarjala? Ja, meni sam enkrat se spomnim, je rekel, boš videl, je rekel, dol pa ni hec. Ne? To pa je bolj trd del, kukar je, rečemo Siporex. No, da se to primirjati. Ne? Jama, ne? In kjer je sam čez jamo šel, ki je to pol popularno rat ali tam, ne vem, po 80 ali pa 85. In se spomnim, ko so prišli, ko smo v Hrastnik delali jamo Ojstra, ko so prišli obrtniki iz celega Zasavja, ko določen tudi niso mogli priditi do delovišč, ne. Niso bili fizično tukaj sposobni. Sem pa slišal določene, ko so rekli, da tle tudi eno uro ne bi delali. Uh-huh. Je bilo tebi kdaj žal, da si zapustil Siporex pa šel med rudarje? Ja, pol, ko dolg delaš v knapoš in pol že ni več, ne, ampak če pa mogel še enkrat jeti, pa ne vem, bi potuhtil. Pa je bi šel ali ne? Ja. Je bila plača tista, ki je prevagala takrat? No, tudi ena ta stvar je bila tudi tista, ne, to rečemo, kar je bilo tega, se je dal kar, ne, ampak jama kot jama pa ni bila glih najbolj pridana. Uh-huh. Kako je bilo pa pri tebi, Roman, tudi izhajaš iz rudarske družine? Ja, moj oče je prišel iz Slovenskih Konjic, to se pravi, ko je odslužil vojaški rok, je prišel v Zasavje oziroma Kisoc in se tukaj zaposlil za rudarja. On je opravljal del kopača, no, če se jaz še na sebe navežem, jaz imamo tudi strica, ki je bil iz Gorenjske, on je bil štromar in je rekel, Roman, pet za štromarje. Oče pa pet knapam,
da bo prec dnar cujenega, ker v tistih cajih... Da bo kruh. In da bo čim pred kruh. In da se, dobar, zdaj, če gledamo za nazaj, zdaj grejo otroci šele s 30 letom ta prvo šiht narediti. Mi smo ga že naredili tam nekje pri 19-ih, 20-ih letih. Ne? Kakšno je bilo pa življenje v vaši družini? Ne vem, imaš še brata in sestro? No, moja družina je bila kar cela knapovska. Oče knap, jaz knap, oziroma električar. Tudi v knapovskem okolju si živel, ne? V knapovskem okolju. Skromno stanovanje. Skromno stanovanje, to je bilo dvosobno stanovanje, oziroma dve sobe, pa in špajs. Tako da smo bili štiri otroci, pa oče pa mama. Ampak dve sobe, da razumejo, ne? Ja, dve sobe. Ja, cimer, spalnica, cimer, spalnica, pa kuhna. Ja, kuhna, pa dnevna soba, to je bilo vse en prostori. Pa še tudi, imeli smo špurget, korišče, tako da centralno na... Kuln pa drva, da smo se ukrali. In v tisti spalnici, cimer smo mu rekli, ste si spali skupaj, ne? Vsi smo skupaj spali, tam smo se drenali, ja. No, se pa sobe je bila kar 5×4, to se pravi 20 kvadratov, tako da velik po, mislim, prav je, da gre velik pohlevnih ovc, no, tako mehno sobe. So tudi pri vas po zimi rože cvetele na oknih, tiste od mraza? Ja, imeli smo eno zasteklito, tako da je bilo kar osen ali pa leden. In so se včasih rože, ja, take lepe. Nabrale, ja, tako da je bilo. Je bilo, cimer, ne? Je bil kar hladen, ja. Kaj pa hrana? Je bila kaj drugačna kot pri drugih No, tako bom rekel, družinah. Hrana je bila kar več ali meni enolična, bolj knapovska. Jaz se kot otrok spomnim, da smo jedli zjutri kofe pa kruh, v povdne krompir pa solato, zvečer pa spet isto čaka, tist, kar je bilo zjutri. Da je bila pa nedela mečken drugačna, smo pa šli v petkih na loke, po kakšne vampek so bili poceni, ali pa goveje meso, da je bila pa župca pa v nedelo. Tako da ob nedeljih je bil tist nedeljsko sil. Miran, vi ste, je to oče zgradil hišo tam, kjer tudi ti zdaj živiš? Oče, mimo grede, je že pokojni, ne? Ja. Tvoj tudi, ne? Tudi, ja. Ja, moj oče je začel 60-ga leta, sta z mamo začela hišo graditi la v Ribnik, ne, pod Marelo in pač s tisto, takrat je bilo celo tako, da je sam hodil na šiht la v jamo in pač bajto naredil, zdaj pa jaz popravljam pa rihtam, mamo imam še živo, tako da. Ste bili tudi vi kaj posebno prehrana, je bila zelo podobna? Ja, jaz se najbolj se spomnim marmelade pa putra, tega nikoli zmanjkali. Pa belega kofeta, ne. Uh-huh. Zdojni se na dato primirjati, ne. So bili res čist drug cajti, ne. Potem so počasi... Tako zanimivo, ne, pa v redu. Potem je počasi prišel pralni stroj, ampak to moški ni toliko zanimalo, ja. Bolj tisto, ki je prišla televizija. Ja, pa televizija, pa te stvari, ne. Tako, jaz vem, se spomnim, smo včasih, sem bil star 17-18 let, je bil sam prvi program, ne. Drug program smo pa Hminko kučo hodili gledati, ki je bil fuzbal. Je bilo pa nabito polna. Uh-huh. In ki je bila športna sreda, so bili vsi gor, ki so televizijo gledali, pa drug program, ne. Ste imeli hmalo televizijo? Mi smo televizijo dobili, ko sem bil star približno 12-13 let, to se pravi nekje 6-7 razred. No, isto kot je Miran rekel, prvi, drug program, drugač pa večina, ko smo že pred smo imeli televizijo, hodili v smučarsko kučo in smo tam gledali lutke pa nogomet. In ti si dejal, da si se odločil za električarja in si svojo delovno dobo preživel kot električar na rudniku? Ja, ko sem prišel na rudnik leta 1974, sem v začetku upravljal rudarska dela, tako da poznam vse faze knapošne, da mi ni nič tujega. No, na katere faze so to? No, bom rekel, tesarba, pol je kuln kopat, filat, pa še razne druge stvari, še bi se najedli kaj. No, pol, ko sem pa to fazo skuzdal, so rekli, da so še malo uvajil v težk del, pošel pa za štromarja. No, med tistim cetem sem tudi še naredil za reševalca, jamskega reševalca in pa sprejet sem bil tudi pol med električarje. No, opravljal si tudi sindikalno delo. Kako je bilo s tem? Ja, sindikalno delo sem opravljal od leta 1993, bil sem predsednik sindikata Rudnika Zagorje, pa do svoje upokojitve leta 2005. Jaz si upam reči, da sem imel skoraj najdaljši staž na Rudniki Zagorje kot predsednik sindikata. Če gledamo te 250-letni zgodovin, 200 let ga praktično mora biti ni bilo v teh zadnjih 70-ih letih. Uh-huh. Sem bil pa tri mandate, pa še malo zraven. Torej so te knapi sprejeli? So me knapi sprejeli, jaz sem bil z knapi, obhod sem delal, se veliko z njimi pogovarjal, jaz bi lahko šel v pisarno, ker je bil takrat nekje 600 zaposlenih, lahko bi bil delovski direktor, ali karkoli že, pa afne guncu, ampak to bi bil sam en mandat, pa nič več, ne?
Tako sem pa opravljal delo, obdržal svojo bonifikacijo, tako da sem se lahko tudi dosti kmalo upokojil. Upravljal razgovore, tako da mi ni bilo težko delati na tej psihološki strani Knapošne, ko je začel z letom 1994. leta se stale zmanjševati, pa sprejeti po zakonu rudnikov v zapiranju, da smo ljudi prezaposlili v to socialno varna delovna mesta. Tudi tebe so verjetno, Miran, takoj preskusili, ko si prišel iz Siporexa. Res, da si tudi tam bil vajen trojizmenskega dela. Kako je bilo pa tu? Kakšno delo so ti najprej dali? Ja, ta prvo, ko prideš, si imel par en mes par inštruktorje. To je kar problem. Ko trediš, prideš, pa jama je kar globoka, pa topla je bila jama. In ja, pač tiste osnove. En mes bil par inštruktorje, pa so te pa nekam dali. Jaz bil na odkopi, jaz bil na priprav ali na pretesar. To so bile tri stvari, ko so se v glavnem delali. Pa so bili pa pogribci. Teh so sam zjutraj hodili, ko so materijal spravljali, pa tako naprej. Vsak so imeli, to je bilo več teh skupin in pač nekam si pol pršel. Kaj ti je bilo najtežje? Ja, vedeti je treba, da je vsak dan je bilo treba delati, pa fizično. Ni bilo benega dni, da je briko, da ni bilo treba delati. Včasih, res mislim, veliko stvari bilo, ko ni bilo to enolično dela. Zdaj, če se je nekaj, da je nekaj crkl breko, to se takrat pa je bilo treba tisto narediti, se ves drug del pusto. In veliko stvari se je delal, ni zdelo nikoli samo eno. Eno je nisto stvar, kakor breko, kakor za tekočim trakam. Ja, me je imela zmeram razna presenečenja in to je bilo, del je bil res raznolika. So bile pa tudi različne jame, ne? Ti si preizkusil vse tudi? Ja, jaz sem delal 14 let po pol kot redeži, ne? In kot redeži je bila... Tudi ko je bila voda? Tudi ko je bila voda, ko je bila zalita? Ne, jaz sem pol potistem prišel. In takrat je še Kisec, takrat še deloval, ampak jaz glede na to potrebo, jaz nisem v Kisec v tega šihta naredil. 14 let pa pol sem delal v Kotredež, pa smo šli pa 99. v Trbole. Mislim pa, da je 2002 pa v Hrastnik za 6 let. No, 2009 sem pa pol šel na čakanje, za 10 mesec pa pol v penzijo. Kje je bila najboljša štimonga, kje je bila najboljša jama, pa najbolj primerna za delo? Ja, najbolj varna jama je bila Trbovska jama, samo bilo, ker je bila zelo pri vrhi, bila je pa hladna jama, ne. Tako da je po zim smogel biti, tudi če si delo, smogel biti kar oblečena. Najbolj navarna jama pa, rečemo, glede na to, da je bil kot redeš, kar zelo globoki, je bil pa Ojstro, kar za Ojstro je bil pa problem, je bil pritiski. Bil je problem blat, parkrat smo leteli, gorelje, ratje, tako da je Ojstra je bila kar zelo zahtevna jama. So bili tudi ljudje, knapi, različni v teh treh zasavskih občinah? Ja, so bili, ja. Zagorje so bile določene partije, ki so izredno dobro, ker ti moraš vedeti, a ne. Ti, če si delal ali na odkopi, ali na čel, ali pa na štrek, na priprav, če ni funkcionirala partija, se te izločila, ne. A veš, bili so določeni ljudje, pa nam rekel tako, ampak je, ki je prišel, ki je rekel, lej, tegala štajgari, tegala pa gar ti vzam, tale na ovec z mano šel. In to so bile stvari, ne. Vsak je vedel točno, koga mora delati. To, ki je bila ekipa uigrana, ni bilo do ta zadnje matice, ko pride na klob, ko se je tist, ki je bilo treba narediti, naredil, se je točno vedel, kva kjer delal. In če ni bila partija, tudi ni klapal, pa se vemo, kako je bilo. Po noči nervoza, en na drugi, en pogoji dela, tako da je bilo zelo zanimivo, ne. Vsakič je bilo drugače, nikoli nista bila dva šihta enaka, ne. To je Zagorje, Trbole, Hrastnik, ki je drugače? Ja, Hrastnik, kaj daš, zanimivo. Ti ni najbolj ustal spolino? Nikoli. Res smo čas mora biti po tuhto, da ne bi šel. Tukaj je bilo. To je bilo, smo imeli vse v času, vse na tleh. Včasih te je bolel tudi križ, te je drugega bolelo, pa je bilo treba iti vseeno službo. Ja, dva, ki sem jaz zasul, mislim, da sem jamo. Enkrat vem, da me je pokril do tle gor do vrata. Sem bil ves popraskan. Je te panike takrat? Ne, ni bilo nič. Tisti je padel, ko je padel in se je ustavila. Ampak, da ne govorim o Hrastnik, smo na parket, ki se je metan užgal, ko je rezal zrezalno glavo, ki je on zapal bežte. Ker bila je zelo navarna jama, kar se metana tiče. Pol ene parket je blat porinil, smo tudi bežali, cel kup stvari smo imeli v Hrastnik, tako da.
če rečem, največ mrtvih, kar se jaz spomnim, je bilo krasno. Si bil kar vesel, ko si vsakodnevno prišel na površje, ne? Ja, kar, ja, krasen. Pa tudi moram reči, ljudje so bili pa predni, zelo so bili predno krasni. Glede na pogoje. Roman, imaš kaj podobnih izkušenj kot Miran? No, jaz bi se mu kar pridružil. Mislim, da del je bil kar dosti različen. Vsak dan se je nekaj dogajal, nekaj spreminjal. Sploh pa štromarjih, pa tudi ni en stikal vstal en dan na en mesti, ki je bilo treba prestaviti, ker vemo, da odkopi so se premikali za slojem in ko je tega zmanjka, smo se prestavili en štuk nižji, spet tam zastavili na novo, pa to se je dogajalo do globine, kotredeško jamo do globine 519 metrov. Ti si bil vse skozi v Zagorju, v Kisovcu? Jaz sem bil vse skozi v Zagorju, sem v Zagorju delal, drugače sem prišel pa tudi kot jamski reševalc v Kisovcu ob eni nesreči. Vžgal se je metan, pa zrušk se je naredil in takrat je bila tudi sta bila poškodovana dva rodarja, mislim, da je Rep Pavle pa Milovan Čulaja. In rešovati jih ni bilo treba, ker sta se sama rešila, ampak imela sta pa dosti težke opekline. Ste se kdaj soočila smrtjo v jami? Ja, jaz sem se soočil to nekje 77. leta kot jamski reševalc. To je bilo na popovdne šiht, nekje v petih popovdne. Po nesreču se je en šusman, to je bil Janez, mi je primko zdaj povedal. Končalo se je smrtnim izidom. To pa je hudo, ne? Ja, je bilo hudo, ampak kot rudarski jamski reševalc, to jemliš čist drugače. Smrt vzameš čist na konc. Skus upaš, da ga boš rešil. Žal po ne dveh urih odkopavanja se ni to zgodilo. Ja. Takrat pa je prišel šok. Si se ti soočil kdaj s kakšno hujšo nesrečo? Dobro, nekaj si jih sam doživel, preživel. Ja, imel sem dva, ki je roko zlomeno. Potem sem imel tlele dlan pa prst. Pol, se pravi, mene dvakrat me je tako zasul, ampak da bi pa bil kakšne težke, res težke poškodovanja. Kaj pa drugi tvoji kumarati? Ja, rečemo, zadnja žrtva, ki je bila v Hrastnik, je bil eden najboljših prijatelj mojih. To pa težko pade, ne? To težko pade, ne? Ja, dolga leta sva skup delala, potem pa ta nesreča ne vdela. In ga v trenutku zgubiš? Ja, on ga je kaj pokril, bo v trenutku mrtv. Pa je hudo potem se naslednji dan vrniti v jamo? Ja, lihtko nas je svem, da je on ga, ki je njega dobil, mi smo imeli pa po nočiht, pa kar sem malo tukaj, če bi šel. Ampak pač to je bila knopka. Če ne bi šel, bi vsekal plavga? Ne bi, to se bi dal, tisti, ni bil, koli smo nikoli imamo teh problemov, da na koncu leta. No, pa se tiste, ki ne vedo, kaj je to plavi. Ja, to pa, kako so ta plavih poglihali par gvir, ki jih nas v celi Sloveniji pomojili. To je to, če knap ni prišel v službo, pa bi moral. To so bile. Pa je vsekal plavega, ne? Pač ga ni bilo našit. Celo tak so bili, da so poj sobote pa nedelje mogli hoditi delati, da so te poglihali. Manko vrt. Treba je tudi vedeti, da to so bili ljudje, ko so dolga leta delali v jam. In ti človeka ne moraš z nek parpelat, pa je bil v pol leta knap. In to, če so bili knapi, ko so imeli dolg staž, taz ga ne moraš kar rekel, zdaj ga bomo pa stran vrgli. Ker pač takrat ga je, ne vem, imamo tisto obdobje, ga ni bilo, ampak se je pa nagliho, je pa bil spet naprav knap, pa tudi od njega se je pričakval. In on je tudi to naredil. In zato ni bilo problem, kakaj plave, kjer mi poglihati. Roman, na Štromarje, pa na Šlosarje so mogoče knapi gledali včasih tako, ne? Če ni bilo prav veliko dela za vas, da ste bili kaj bolj v kotu, ampak majsti so pa rekli, hvala Bogu, ne? Pomeni, da vse laufa. Ja, če začnem s tem, si ti na konc zaključil, čas so rekli, raj vidim Štromarja, da spi, ker takrat vem, da transportjeri laufajo. Če je Štromar delal, takrat tudi knapi niso proizvajali. Je pa to tisto, da je Štromar je mogel biti pripravljen, da na vsakokratne te napake, ki so se dogajali v jam, da si jo tudi ta procet odklonil, mogel si biti zbran, to sploh, tukaj ni govora, pa dosti hitar. Ti si kdaj razmišljal, da si se narobe odločil s tem, ko si šel v jamo, kot električar lahko bil v kakšni fabriki delal, kot električar, ali pa privat, zasebnik? Ja, ne, o tem nisem jaz nikoli veliko razmišljal, to, kar sem bil, sem bil. Ko sem se pa upokojil, ko sem dobil pa novo zadolžitev okrog Majšpurge, da pa to, sem pa rekel, če bi se pa še enkrat če očit, bi šel pa za kuharja. Aha, žena še dela, ti pa kuhaš, ne? Ja, tako. In dobro? Ja, kar dobro. Naraj pečem.
Pa tudi funštrt znaš, ne? Funštrt pa seveda, to je pa knapolska jed, ne? Jajc, moka, mlek, voda, pa malo soli. Ti si sabo prinesel nekaj teh eksponatov rudarskih, to je knap svetilko, pa Sveta Barbara, ne? No, svetilko bom prepustil, da jo bo komarat Miran obrazložil, jaz se bom pa pojel na Barbaro. No, pa da je povej najprej o Barbari. No, Barbara je zaščitnica rudarjev, ker je tudi sama bila zaprta v temnem stolpu, to se pravi, tudi mi knapi smo delali v temnih rudnikih, to se pravi, ni bilo svetlobe, je isto, umrla je hitre smrti, še pred smrti je bila mučena, tako da je isto ponazarja knapovski del, težko delo, če se je zgodila kakšna nesreča, je tudi prišla hitra smrt, tako da imamo dosti skupnega tudi z Barbaro. No, ona je živela v Mali Aziji v 3. stoletju, rodila se je kralju Dioskuru, njen učitelj je bil Oregon, on je učil in preusmiril tudi iz poganske v krščansko vero, ona je to sprejela, očetu to ni bilo všeč. Pripravljala je tudi, da bi se oženila za kraljevičem Fabricijem, tudi to je odklonila, na kar se je oče odločil, da je bo zaporil tem stolp oziroma gradič z 3 okni, potem je še tiste kasneje zazidil, tako da je bila čisto tam, da se bo ona spreobrnila, sprejela nazaj svojo vero, tudi tega ni sprejela. Je oče kaznoval s tem, da je z lastnim mečem odsekal glavo. No, ta kipc največkrat ponazarja, če ga takole pogledamo in večkrat vidimo Barbaro za stolpom, kar pomeni tist, kar sem predgovoril, in pa včasih tudi za mečem dol, s katerim je bila usmrčena. Je zgubila glavo in 4. decembra? 4. decembra praznujemo Barberin god. Stara je bila toliko, kakor imamo mi. Knofu na uniform. Koliko? Če bi bil to nagradno vprašanje, bom kar povedal 28, da ne bojo preveč ugibali. In to je to, ne? In to je to, ja. No, tole knapovsko uniformo uporabljamo pri svečanih prireditvah, pa tudi pri pogrebih, kadar kakšen knap umre. No, Miran, pa ti še kakšno besedo o svetilki zdaj gori in če je tudi v jami gorela? Je bilo življenje. Je bilo življenje. Da je bilo življenje. Da je bilo varno, ne? Da je bilo varno, ja. Če tako gledamo, če ne bom tako dolg, ki je bil roman, ker se teh strokovnih stvari ni treba. Ampak lahko se povede, da je ta razvoj šel naprej, včasem imel karbidoke, pa v glavnem zmaram je mogel biti tako, da je ogen bil, da je gorel nekaj. No, tole so pa te ziharce nemške, ko so se prišle po drugi svetovni vojni, ziharca in to je to. In zmaram, kakor je delovodja ali pa for, ali na štrek, na čela, brigadir, je pač to, to je sam jedne dužo. To je for številke zmaram vziva. In on je bil tudi odgovoren. In če je lučka ugasla? Ne, on, ki je spršil ti v lamparno, sta prvo lampo vzil, se je vpržgal, pogledal, ker lampa je mogla goreta. In če je ugasla? Ne, no, počas je bilo tudi tako, da ni bila nalita ali pa karkoli, pa ti dal pač drugo. Smogel podpisati za lampo, zato smogel odgovarjati, včas je tudi kjera kaj, da se je zgbila ali pa da se je kaj naredili, kjera včas tudi stokli. Ampak v glavnem, pač for je mogel to lampo vzeti in ko je prišel na deloviše, je šel ta prvo, naj bi tako bilo, smero pline, potem je pa šla partija gor. In če je bilo preveč plinov, je ugasnila? Ja, če je bil monoksid, če je bil dioksid, je ugasnila, se pravi, da je bil zadušljiv plin. Dioksid se je miril v prtleh, metan je pa lažil v zraka, je pa zmaram. In zmaram, ko si ti prišel z lampo, si začel prpasi miriti. In potem si s to lampo šel gor. In če je potem potegl, če je slučajen ta plamen potegl v mrežo. Preveč metana. Preveč metana, lampo pod rekelc pomakl, pa je bilo treba pa določene stvari. Bilo treba prezračiti, ker je bilo preveč metana. Kot rediš je bil tudi to problem, kadar je bil nizk zračen pritisk. Je bilo zmaram problem z metanama. In takrat se pač ni streljala, ker je bilo prenavarno, da bi šlo vse v luft. In to lampa. No, pa hočem, tole mislim pa, da je dva ali pa dva, tri prišel pa Inep, ko jih tale Bartek varnost dela, pa tele tle Tevel. Varnost Tevel, ja. Je bo pa pol taka kovinska škatla, no to je pa ziharca, ko je bila. Najbeči simbol. Ki jih že ni veliko, ne? Ja. Doma so. Doma jih imajo maskirane. Tako. No, ob koncu oddaje smo, bomo še malce povedali, kaj sta vidva delala potem, ko sta se upokojila.
Ti si že vmes, ko si delal, aktivno delal, že pel pri Loškem glasu oziroma rudarskem pevskem zboru Loški glas, ki ohranjate, kjer ohranjate tudi te rudarske pesmi? Ja, rudarski pevski zbor Loški glas že od samega začetka. Vemo, da so leta 27 se ga ustanovili rudarji vaši, če bi stari gostil. In ta tradicija je pač gre skozi naprej. Ne? In zdaj, ko ni več rudnikov, mislim, da mi... No, vse so še Mežica ima isto en zbor. Pa... Včasih zapojete tudi v te uniformi. Ja, in glavno, ko so te proslave, zmeraj pojemo v teh rudarskih. Mislim, da imamo od leta 84 že tele rudarske. Nam jih je rudnik Zagorje dal, takrat pač... So... In jih ponosno in nosite. In jih ponosno nosimo in ohranjamo to rudarsko pesem, da ne bi izumrla tako, kar vsaka stvar. Uh-huh. Roman, ti si šel pa... Nisi pri pevcih, si pa pri, ne bil pri ustanoviteljih Rudarskega muzejskega etnološkega društva, pa še prej si sodeloval s turističnim društvom Ruardi, nekako, no. Pa tudi kot vodja muzeja v Kisovcu, ko mislim, da ga je še nekako nekaj časa imel v upravljanju Janez Vidmar. Ne? Ja, jaz nisem mogel, ko sem se upokojil mirovati. Ene dve let, ko se ni nič dogajal, sem bil kar malo živčen. Ne. Za knapovsko uniformo sem bil tako in tako povezan, ko mi je direktor Slušitski predal uniformiran rudar, je rekel, ti imaš telefonske številke, spisk, imaš to, ko te bom jaz rabo, te bom poklical, pa jih bo sklical, ali za kakšne pogrebe, ali pa za proslave dan rudarjo. In to smo hodili od leta 2005 na te proslave na Kalu Trbole, na rudarske proslave 3. julija. No, kasneje sem se pa pridružil Lipci, on je oziroma je že imel ustanovljeno društvo Ruardi, hotel pa je speljati skok čez kožo to knapovsko prireditev. Jaz sem mu tukaj pomagal, da Lipec je bil organizator tega skoka čez kožo, verjetno, da scenarist je bil Rudi Medved, jaz sem bil pa izvajalec, da sem vse to pripravil, pa da smo to speljali. No, lepo je to, ta rudarska dediščina še ostaja, ta skok je tradicionalen, me zelo veseli. Bil sem pri ustanovitvi tudi društva RMAED, eden glavnih ustanoviteljev, ker imam izzive drugačne in tudi napredujem. Vmes sem še vodil muzej, bil je še pred renoviranjem, je bil malo bolj v slabem stanju, potem ko se je obnovil, pa je lepo to za pogledati. Pri njem se mi dopade zato, ker ima vse lepo po segmentih, to razdelen, tako da ni bilo težko voditi od začetka, od prvega izkopa pa do konca, se je to vse lepo transportirali do korišča v hišah. No, poslovili se bomo pa s pesmijo Adijo knapi, ki ste jo Loški glas, rudarski pevski zbor, Loški glas skupaj zapeli z Vladom Poredošom. Ja, lep je bil, lep nastop je bil letos. 90 let smo imeli in ta pesem. Tudi meni si je že v srce, moram reči. Hvala za vse. Kar sta povedala, nismo vsega, bo še kdaj je priložnost, zato kar pa res še enkrat hvala. Vas pa vabim, da si prisluhnete še, pa ogledate še to zadnjo skladbo. Pa srečno. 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 Samo nekaj let je še ostalo in greh se bo zaprl. Za njim ostalo spomenik na trgu in v njem zaruslan kot. Do Frca ne bo vozila kolma na štacion, ampak bo utrujena trasila novaj zempom. 200 let je rod za rodom, grizel to zemljo. 200 let je rod za rodom, preginjal to zemljo. Pesem krampov bo zamrla in kamrati se bojo rašli. Nekam kot muzej se bo zadigal, v štil popljuvan herc. Štrajke delal in do frdi steklil. Doclej bo fano noč.
nosu, koka kajer bo varu. Tristo let je rod za rodom, prizel to zemljo. Tristo let je rod za rodom, preklinjal to zemljo. Če ne bo več hutov rajdo in nišče bo hofu knil. Pesek krampov bo zamrla in kamerati se bojo rašli. In ko zadnji zemrov se bo na brito, znaj to z njim umor bo še spomin. Tristo let je rod za rodom, grizel to zemljo. Tristo let je rod za rodom, preklinjal to zemljo. Tristo let je rod za rodom, grizel to zemljo. Tristo let je rod za rodom, preklinjal to zemljo. Adijo, prijatelj.